Pomurski akademik dr. Marija Šant Letonja se je rodila 24. januarja 1966 v Mariboru. Osnovno šolo je obiskovala v Gornji Radgoni in gimnazijo v Murski Soboti. Medicino je doštudirala na medicinski fakulteti v Ljubljani, doktorirala pa je na medicinski fakulteti v Mariboru. Je docentka na Univerzi v Ljubljani, Ministrstvo za zdravje ji je podelilo naziv primarij. Danes je predstojnica oddelka za radiologijo v bolnišnici Murska Sobota in pod njenim vodstvom se je radiološki oddelek razvil v sodoben diagnostični in terapevtski center. Pred 20 leti je v Murskosoboški bolnišnici postavila temelje interventne radiologije. Diagnostične angiografije je nadgradila s perkutanimi angioplastikami. Opravljala je tudi izpraznitvene punkcije in postavljala perkutane nefrostome. Svoje rezultate interventne radiologije je predstavljala na mednarodnih strokovnih srečanjih. Pomurska akademkinja doktorica Marija Šant Letonja je ena izmed članic Pomurske akademije iz kroga medicinske sekcije, ker je face-to-face močno. In fejst veseli smo tudi, ko so mnogi od teh tudi zaposleni v Pomurje, v naši bolnici ali tudi k drugih zdravstvenih inštitucijah. No in to predavanje, ko bomo ga dnes čuli od Pomurske akademkinje doktorice Marije Šant Letonja, da nam pokazalo, kako so v medicini stvari resen fejst povezane in tudi, so odvisne med vzrokom pa med posledico, so včasih takšne povezave, ki si jih laiki niti ne zamislimo. In fejst smo lahko tudi veseli, kaj je gnešnja predavateljca v Soboško bolnico prinesla ene stvari, ene nove stvari, ker so se pri nas ne dogajale. In to se nam v Pomurski akademiji vidi toliko bolj važno, ko tudi v našem okolju damo priliko tistim vrhunskim raziskovalcem, vrhunskim znanstvenikom, ko pripeljajo v to okolje ene stvari, ker so mogoče v Ljubljani v univerzitetnem kliničnem centru same po sebi umevne. In kaj se dogaja za voljo toga? Zdravlje se približa našim pacijentom, se približa seveda tudi Pomurji kak regiji. No in konkreten primer toga je vsebina gnešnjega predavanja, gdje bomo videli, ka je vzrok za krčne žile mogoče čista indre, ne v nogaj, kak bi si mogoče štoj mislil na začetke. In kaj je zdravljenje, možno tudi takšo, kaj ne je treba operirati, kaj se da z enimi drugimi pristopi pa metodami, ker ne posegajo tak fejst v telo, dobro zdraviti. In zakaj se nam to tako važno vidi? Zato, ker ljudje se glično si malo bar bojimo iti pod nož in smo dosta bolje zadovoljni, če lahko enake rezultate, podobne rezultate, včasih mogoče celo malo boljše rezultate, dobimo po kakšni drugi, manj invazivni metodi. No in za voljo toga vas vabim, ko si gnešnje predavanje v Kuiper pogledamo. Kronična venska bolezen prizadene 30% žensk in 15% moških. Najpomembnejši patofiziološki dejavnik kroničnega venskega popuščanja je povišan venski tlak v spodnjih okončinah, ki je različne etiologije. Klinična slika je pestra, od pajkastih nevusov, varic, ekcema do ulkusa. Bolniki imajo občutek težkih nog, bolečine v nogah, pojavljajo se tudi krči in zatekanje. Zdravljenje s peno temelji na intravenskem iniciranju spenjenega venskega sklerozantnega agensa, ki povzroči kemično zaporo insuficientne vene. Pri farmakomehanski obliteraciji izključimo insuficientno veno iz obtoka z zaporo, ki nastane zaradi mehanske poškodbe endotelija in delovanja sklerozantnega sredstva. Med novejše tehnologije zdravljenja spada superlepilo Venasil, kjer žilo zalepimo. Po posegu ni potrebna kompresija. Radiofrekvenčna ablacija in endovenska laserska ablacija sta toplotni metodi, s katerima v oboleli veni povzročimo pregrevanje krvi in skrčenje kolagena ter poškodbo endotelija. Malo invazivne tehnike zdravljenja KVP so učinkovite in varne ter za bolnika prijaznejše kot kirurško zdravljenje. Kronično vensko popuščanje velikokrat vidimo kot krčne žile in rane na nogah. Nove metode zdravljenja so enostavne in imajo malo stranskih učinkov. Uspehi perkutanega zdravljenja so dobri.
Bolnik se hitro vrne v običajni življenjski ritem. V naslednjih minutah vam bom predstavila kronično vensko popuščanje ter nove metode, ki so malo invazivne za zdravljanje te pogoste bolezni. Praktično vsaka tretja ženska in vsak šesti moški trpi za venskim popuščanjem. Prve študije so dokazovale, da je te bolezni več v državah zahodnega sveta, vendar se je kasneje izkazalo, da praktično ni pomembne razlike med pojavnostjo venskega popuščanja pri prebivalcih Daljnega vzhoda kot skrajnega zahoda. Ta bolezen predstavlja psihofizični problem za bolnika, saj je bolnik obremenjen z bolečinami, nezmožnosti za delo, potem so pa tudi prva stopnja venskega popuščanja, ki predstavlja spremembe na koži, kot jih bomo videli kasneje, lahko predstavlja nekomu velik psihični problem, ki ga ne smemo zanemarjati. Poleg problema, ki ga ima bolnik s to boleznjo, je to tudi velika finančna obremenitev zdravstvenega sistema. Pogosto jih srečujemo v ambulantah družinske medicine, potem jih ti zdravniki pošiljajo k različnim specialistom, k pravim ali k nepravim. V času, ko so ti ljudje po naših ambulantah, niso na svojih delovnih mestih, kar predstavlja še dodatno finančno breme. In če se štejemo vse te faktorje, dobimo pod črto kar velik znesek. Klinično se ta bolezen kaže kot različne stopnje in oblike bolečin v nogah. Bolniki nam tožijo, da imajo občutek težkih nog, nemirnih nog, noge so zatečene, pogosto imajo krče, ki so pogostejši v nočnih urah. Ženske so bolj izpostavljene, velik dejavnik pri tej bolezni je tudi nosečnost, je pa to bolezen, kjer se prepletajo pridobljeni in genetski dejavniki, bolniki, ki so debeli, pogosteje zbolijo za to boleznijo, potem pa so problem tudi poklici, kjer ljudje dolgo stojijo oziroma sedijo in ne spreminjajo svojega položaja. Zdravniki razdelimo to bolezen po CAP klasifikaciji, to pomeni klinično, prva stopnja so to drobne spremembice na kožah, potem so tako imenovane krčne žile, ki jih vsi poznate. Hujša stopnja so ulkusi, zatečene noge. Po etiološki klasifikaciji jih razdelimo med bolezni, ki so prirojene, kongenitalne, potem kot primarno vensko popuščanje ter sekundarno vensko popuščanje. Se pa tudi zgodi, da bolezni ne moremo uvrstiti v nobeno od teh naštetih kategorij. Po anatomski klasifikaciji pa jih razdelimo na bolezni povrhnjega venskega sistema, tu se omejujem na bolezni venskega popuščanja spodnjih okončin, potem na bolezni globokega venskega sistema oziroma se lahko pojavijo spremembe na perforantnih venah, ki povezujejo površinski in globoki venski sistem. Da vas spomnim na čas osnovne šole, osnovna naloga venskega sistema spodnjih okončin je, da vračajo kri v srce. Tukaj vidimo primer venskega popuščanja, vene angiektazijo. Na prvi pogled bi rekli, da je to sprememba, ki ne pomeni nič. Ampak, če se zaradi take drobne žilice nekdo obremenjuje in na koncu pristane na bolniške in pri psihiatru, pa postane to problem. Klasične krčne žile, še malo hujše krčne žile, tukaj so spremembe na koži, ulkus, še hujši ulkus. Pri oskrbi takega ulkusa brez malo invazivnega zdravljanja oziroma v starih časih kirurškega zdravljanja so potrebni zelo pogosti obiski patronažnih sester na domu, takšen bolnik se tudi zelo težko vključuje v družbo.
Tukaj je patofiziologija venskega popuščanja, s tem vas ne bom obremenjevala. Osnovni preprosti dejavnik za vensko popuščanje je to, da venske zaklopke ne delujejo več tako, kot bi mogle. In poslednično, ker zaklopke več ne upravljajo svoje funkcije in kri zastaja v venah, je to en začaran krog, kjer se potem vene širijo, zaklopke še manj delujejo, začnejo delovati vsi ti zapleteni encimski in ostali mehanizmi, pride do endotelne disfunkcije in še do ostalih patofizioloških dejavnikov in na koncu dobimo klinično sliko, kot ste jo videli prej. Zlati standard za zdravljenje kroničnega venskega popuščanja je staro povijanje nog, tako imenovana kompresijska terapija. Ta fizikalno izboljša venski iztok, tudi intersticijski edem je manjši, bolniki opisujejo manj bolečine, spremembe na koži se zmanjšajo, kemično pa je okrog velikih venskih ulkusov potem manj citokinov in interferona gama. Primer klasičnega venskega kompresijskega povijanja, poleg kompresijskih povojev obstajajo tudi nogavice, ki pa jih nekako bolniki malo težje sprejemajo. Poznamo dve skupini maloinvazivnega zdravljenja, to so netermalne tehnike, to je zdravljenje s peno, potem sem spada farmakomehanska obliteracija ter zapiranje insuficientnih ven z cianoakrilatom. Zdravljenje s peno je zelo preprosta metoda, prvič so jo opisali 40. leta. Pri tej metodi intravensko apliciramo sklerozant, ki potem povzroči kemično zaporo žile. Ko kombiniramo sklerozant z zrakom, povečamo volumen samega sredstva, potem ta inicirana kombinacija zraka in sklerozanta izpodrine več krvi iz insuficientne vene. Seveda te metode niso nenevarne, širjenje tega kemično-zračnega sredstva po venah zmeraj kontroliramo z ultrazvokom. S to metodo lahko zdravimo najmanjše vene angiektazije, kot tudi široke varikozne vene, so pa rezultati nekoliko slabši kot pri metodah, ki jih bom opisala kasneje. Tukaj vidimo primer zdravljanja vene angiektazije, ki ste jo videli že prej z sklerozantnim sredstvom. V bistvu je to, ta metoda ne boli in potem so v redu rezultati. No. Druga metoda je farmakomehanska obliteracija. To je maloinvazivna metoda, ne uporabljamo, ker je tako tenak kateter, s katerim gremo v insuficientno veno, pri uvajanju žilnega uvajala, ki je prav tako zelo nizko majhnega premera, ne potrebujemo niti lokalne anestezije. Tukaj vidite primer tega katetra, ki ima na koncu konico, ki se vrti. To je ta konica, ki se vrti. Tukaj je baterija v tem držalu in ta baterija poganja to konico in najprej mehanično poškodujemo endotel insuficientne vene, istočasno pa potem vdizgavamo še tudi sklerozant in je to kombinacija. Tukaj primer iz naše vsakodnevne prakse. Potem je rezultat, že takoj na mizi je viden učinek zdravljenja, varikoznih ven je manj. Naslednja metoda je tako imenovano super lepilo. To lepilo so uporabljali v medicini že v preteklosti za zapiranje žilnih malformacij v možganih. Pod ultrazvočno kontrolo uvedemo zelo tanko žilno uvajalo, zopet ni potrebna nobena anestezija. Je zelo hitra metoda, po posegu lahko bolnik vstane in gre praktično na delo. Zato, ker lepilo takoj zalepi insuficientno veno, ni potrebna nobena kompresija, ne z povojem, niti z nogavico. Primer tega, v eni
posebni škatlici, je vse zapakirano, to zmešamo, apliciramo. Postopek je kratkotrajen. Praktično na mesto malce bi lahko prišel bolnik na ta poseg. Potem so pa termalne tehnike, ki so starejše tehnike, radiofrekvenčna ablacija, potem je endovenska laserska ablacija, potem zapiranje insuficientnih ven z peno. Tudi to metodo smo uporabljali, ampak je proizvajalec katetrov iz Francije je šel v stečaj, zato nimamo več teh katetrov. Pri teh zadnjih treh naštetih metodah uporabljamo tumescentno anestezijo, ki je raztopina, kombinacija fiziološke raztopine, potem epinefrina, lidokaina in bikarbonata, zdravil, ki zmanjšajo bolečino ter tudi prispevajo k kontrakciji žilne stene. Z to metodo fizično ločimo veno od okoljnih tkiv. Okoljna tkiva na ta način zaščitimo pred poškodbo s toploto. Je manj prijetna metoda, kot so ostale, kjer ne uporabljamo tumescentne anestezije, potrebnih je več vbodov, vse skupaj pa upravljamo pod ultrazvočno kontrolo. To je naprava, ki jo uporabljamo za tumescentno anestezijo. Potem je radiofrekvenčna ablacija, je nekako prva med temi metodami. Konica je na koncu segreta na 120 stopinj, zato lahko zdaj razumete, zakaj rabimo tumescentno anestezijo in zakaj moramo ves postopek budno spremljati tudi z ultrazvokom, ker če pride kateter, ki je segret na tako visoko temperaturo, na napačno mesto, mislim, da se tega ne želi ne bolnik, pa tudi ne zdravniki, ki to počnemo. Tukaj je ta aparatura, ki jo uporabljamo. Primer ultrazvočne kontrole. Insuficientna vena in lepo vidimo konico igle, ki jo spremljamo, ko zbadamo. Po posegu zgleda noga tako. Tukaj vidimo ulkus. Dva tedna po posegu je ulkus zaceljen. Zato vidimo pomen teh malo invazivnih tehnik. Kaj pomeni to, če nekdo prej hodi iz ambulante v ambulanto, naprimer z ulkusi, pride na poseg, čez nekaj tednov potem ulkusa več ni. Endovenska laserska ablacija je podobna radiofrekvenčni ablaciji. Z to metodo nimam izkušen. Zapleti tako pri radiofrekvenčni ablaciji kot pri endovenski laserski ablaciji pa so poškodbe živca, potem globoka venska tromboza, pri zdravljanju s peno lahko pride tudi do nevroloških problemov oziroma do pljučne embolije. Pri globoki venski insuficienci obstajajo različne študije, da bi zamenjali zaklopke, ki več ne funkcionirajo ustrezno z umetnimi oziroma z naravnimi, oziroma bi vgradili neke druge stvari v žilno steno vene, da bi lahko leta zopet upravljala svojo funkcijo. Pri akutni venski trombozi in venski obstrukciji stavljamo tudi žilne opornice, to so novejše žilne opornice. Pri stavljanju teh opornic moramo uporabljati intravaskularni ultrazvok, da točno lociramo, kam smo to opornico postavili. Za konec pa, kot sem povedala že na začetku, je to bolezen, ki jo vsakodnevno srečujemo. Vzrok za njo je refluks ali obstrukcija oziroma kombinacija obojega v veni. Malo invazivne perkutane tehnike so varne tehnike, ter so prijaznejše do bolnika kot starejše kirurške tehnike. Kronično vensko popuščanje je pogosta bolezen, ki pa jo s predstavljenimi metodami zdravljenja dobro obvladujemo.